unije, Evropska unija, NATO, to iz velikega resestina. Vedno je uspila te integracije, to je na njim in si želim, da je vsaj za NATO je menda opustila to željo. Usporednice vlečajo nekateri med položajem Ukrajine in položajem Slovenije pred osamosvojitvijo. Ena ne druga pred tem nista obstajali kot samostojni državi, čeprav Ukrajina je imela celo sedež v Združenih narodih, Sovjetska zveza takrat imela triče samoti. Imela je meje, tako kot je Slovenija imela meje. Ali so te usporednice realne, ali gre tukaj še vedno za neko latentno nevarnost, da pač večji sosed enkrat spet dobi drugačen interes. Koliko integracije se no, usporednice, seveda, če iščete argumente za usporednice, jih najdete. Če iščete argumente proti kakšen imate interes pri tej usporednici. Kako je razpadla Sovjetska zveza in kako je razpadla Jugoslavija. Slovenija si je v tistih usodnih mesecih leta 90 in 91 prizadevala za to, da bi Jugoslavija razpadla, da bi vzela konec po mirni poti. In tudi vsa prizadevanja slovenske politike, ali to skožim, na politiko takratnega predsednika, je predlagali nacionalni sporazum, ki smo ga predlagali vsem drugim republikam, in sicer sporazum o mirnem razdružitvi skupne države, s tem, da bi vse republike te nekdanje države bile enakopravne naslednice tega, kar je bilo skupaj v tej državi ustvarjeno. Takrat so nam zlasti Američani, pa tudi večina velikih evropskih držav, kako odsvetovali, da naj ne silimo to svojo pravico do osamosvojitve, ker bo to slab zgled za razpad Sovjetske zveze. Zgodilo se je potem seveda nekaj, kar je bilo presenetljivo. Sovjetska zveza z to nevarnostjo atomske oborožitve in socialne bombe, če bi razpadlo nekontrolirano, je razpadla, da se je razšla relativno mirno, brez večjih konfliktov. Jugoslavija, ki je imela pa vse predispozicije, da se razvide mirno, je razpadla krvavo. Torej, tam jaz vidim to nekako sporednico, da je vendar treba delati za mir, čeprav ne verjamem, da je takratno vodstvo Sovjetske zveze tudi z Gorbačovim veliko delo na tem, da bi se razšli po mirni poti. Je pač neka logika silila, da se je tako zgodilo, kot se je zgodilo, in na srečo se je res zgodilo, da je razpadla Sovjetska zveza mirno. Zdaj, to, kar bi lahko Slovenijo varovalo takrat pred vojno, so bili seveda mirovni sporazumi, in to sporazumi za prekinitev ognja, zakaj je rok 30 dni, koliko je trajala ta vojna in potem mirovni sporazum na Brioni. In potem približevanje Evropske unije kot garant naše suverenosti, neodvisnosti in identitete tudi v mednarodnih odnosih. In tisto, kar bi takrat lahko varovalo Ukrajino pred nevarnostjo z Moskve, je po njihovi oceni pač bilo članstvo v NATO paktu. In to je pravzaprav tista točka nevralgična, ki je ena od vzročnikov vsega tega, kar se tam dogaja. Zdaj največ vidite to, da je zdaj podajanje, da to ni več realno.
govori o nekaj vrste neutralnosti, ampak potem bi se lahko pogovarjali že takrat, ko je pravzaprav to zahteval in na to napotoval sporazum v Minsku, o katerem sem že govoril. Torej, oblike zavarovanja suverenosti so lahko različne, predvsem pa seveda mora vsaka država za sebe znati oceniti, mislim, kako v največji meri sama varuje svojo suverenost in kakšne mednarodne povezave so za to potrebne, da je izvršuje. Zanimivo bilo se zdaj država dejansko suverena in Slovenija je izkoristila pravzaprav pogoje, ki jih je imela in tukaj bi se rad vprašal o enem obdobju, o katerem ne govorimo tako zelo, ali pa vsaj ne ravno pozitivno, o 70-ih letih, kajti tistega se mogoče nekoliko pozablja je, da je Slovenija v 70-ih letih gradila nuklearno elektrarno, ki je bila temelj energetske samostojnosti, je začela z gradnjo avtocest, je, če se ne motim, takrat prvič samostojno izven jugoslovanskega okvira tudi organizirala financiranje, se pravi, dejansko postala igralca na mednarodnem finančnem trgu. Leta 1974 je bila sprejeta ustava, ki je bila pravzaprav tisti temelj, na katerega smo potem naslonili našo zahtevo za samostojnost. Kako vidite 70. leta v tem oziru, v osamosvajanju ali pa o gradnji suverenosti Slovenije? Lahko govorimo o tem ali ne moramo? Ja, seveda, gotovo, ampak je mogoče potrebno seči nekoliko nazaj. Tako prvih kot v drugi Jugoslaviji, to bi seveda velja še posebej za drugo Jugoslavijo, je Slovenija nekako bila ves čas pod sumom odcepitvenih težnj. To se je pokazalo že med vojno, v različnih pogledih na način partizanskega vojskovanja, ki je v Sloveniji bil drugačen, kot je bil v drugi delih Jugoslavije, s tem, da je bilo stališče vodstva slovenskega odpora, da slovenska partizanska vojska ne sme in ne more zapustiti Slovenije, torej teritorija, na katerem je doma, in stran od ljudi, ki jih brani. Potem z razpustitvijo slovenske partizanske vojske, kar je imelo seveda svoje velike posledice, in potem do ustavnih razprav, ki so poskušali ves čas nekako poudarjati samostojnost republik do te ustave 74. leta, ki je pravzaprav bila ustavno pravna podlaga za uresničevanje samostojitvenih težnj Slovenije oziroma za uresničevanje načela samoodločbe. Je pa pred sprejetjem ustave bil takrat se je pač ustava dopolnjevala z amandmani. To je bil amandma 21, ki je pravzaprav postavil čisto formo konfederalnih odnosov v Jugoslaviji. Kasneje je ustavna razprava to nekoliko umilila, ampak vendarle podlaga za to, kar je Slovenija potem naredila, je bilo v tem amandmaju in potem v ustavi, tako da smo se lahko sklicali in tudi uveljavljali to svojo pravico po legalni poti. Itak je to naravna pravica vsakega naroda, ampak seveda mi smo jo lahko naslonili tudi na legalitetno načelo. Zdaj, kaj vse je Slovenija že v okviru tega, kar je omogočala ustavno-pravno ureditev Jugoslavije naredila, ste našteli, jaz bi dodal še neko stvar, to je bilo sodelovanje Slovenije v okviru tako imenovane skupnosti Alpe-Jadran, ki je Slovenijo v bistvu odprlo do dežel severne Italije in Avstrije, tako da se je praktično meja Jugoslavije z meja Slovenije z temi deželami naredila za eno najbolj propustnih ne samo v Jugoslaviji, ampak v takratnem, kot so rekli, vzhodnem bloku. In to je seveda omogočilo tudi pretok idej drugače, ki so se v veliki meri nekako prebijale še do Zagreba in potem nekem liberalnem, recimo, krilu intelektualne srednje v Beogradu. Skratka, vsemu temu, tem materialnim in drugim elementom suverenosti je bila seveda tudi zunanja politična usmeritev, ki je bila tudi več čas sicer pod budnim očesom Jugoslavije oziroma federalnih oblasti, ampak vendarle. Skratka, hočem povedati, Slovenija je svojo pozicijo znotraj Jugoslavije poskušala uveljavljati
po legalni poti in skrbeti za to, da je lahko funkcionirala tudi kot suverena republika znotraj jugoslovanske pravne ureditve. Seveda, z neke vrste omejeno suverenostjo, ampak vendar ne. A to pomeni, da je budno oko Jugoslavije malo stran gledalo leta 1974? Kdo je pravzaprav bil odgovoren ali pa zaslužen za to, da je ustava postala tako federalna, če ne celo konfederalna? No, znani so očitki predvsem velikosrpske politike, da je uspelo Kardelju prepričati Tita, da je podprl ta predlog ustave, kot so oni rekli, ne da bi se zavedal njenih posledic. Kakorkoli, res je, da je največji vpliv na oblikovanje te ustave v ustavni komisiji centralnih oblasti, ki imel Edvard Kardel. Lahko potem rečemo, da je bil Kardel slovenski nacionalist? Ja, jaz sem delal z veliko starejših tovarišev v slovenski politiki, še kot smrkavec, ko sem prišel, ne, in lahko reče mirne duše, da ne vem za nekoga, ki, bi rekel, v svojih razmislekih ni imel tega, kar bi lahko rekli slovenski nacionalist. Skratka, politik, ki ni predvsem imel pred očmi interese Slovenije znotraj Jugoslavije. Se pravi, kako uveljaviti Slovenijo v vseh njenih dimenzijah, od kulturnih, jezikovnih, tudi gospodarskih, tako kot je bilo to mogoče. Zato so tudi bili konflikti, saj življenje na tem političnem vrhu Jugoslavije ni bilo nič idealno. In recimo, ne, ker so omenjali cesto, nuklearko, banko in tako naprej, recimo po tej slovenski osamosvojitvi, ko je šlo za razprodajo slovenskega premoženja in gospodarske podlage Slovenije, jaz imel dosti neprijetnih razprav tudi z urednikom Financ Franklom. Tam so bili v glavnem, bi rekel, ti ljudje, ki so polemizirali takrat z mano, ker sem govoril, da je seveda tudi na gospodarskem področju nacionalni interes. Da nacionalni interes ni samo kultura in zunanja politika, ampak da je tudi gospodarstvo. Moje stališče je namreč bilo, narod, ki nima materialne podlage svoje suverenosti, seveda ne more biti suveren. In koliko je od te materialne podlage še ostalo v slovenskih rokah in koliko se lahko pri tem skličemo, da je to podlaga naše, tudi politične suverenosti, je seveda vprašanje zelo konkretne diskusije. In kaj vse in zakaj in komu smo prodali in to je od tega imel korist. No, to je eno vprašanje, ki se zdaj kar naenkrat spet pojavlja. Zgroženo smo ugotovili, da smo energetsko, ali pa vsaj, kar so ogrevanja tiče, odvisni od Rusije. Ugotavljamo, da bo utegnila vojna v Ukrajini vplivati na ceno prehrane, oziroma danes je že novica, da je prehranski indeks na maksimumu v svoji zgodovini in da utegne manjkati žita. Ali je to konec globalizacije? Bomo šli nazaj na samozadostnost? No, jaz si seveda globalizacije nisem nikoli predstavljal kot neko gibanje ali pa neke stanje odnosov med državami v svetu, kjer bi države vso svojo suverenost prenašali na neko imaginarno skupnost. Najprej bi moral vsakdo poskrbeti zase, da se potem kot suvereno bitje ali kot suvereni segment tega mednarodnega gibanja ali te globalizacije seveda lahko enakopravno tudi postavljen. To velja tako za velike kot za male narode. Zdaj, seveda, kar zadeva to energetsko neodvisnost, Slovenija se je že takrat, ko je bil začetek plinifikacije, če uporabim ta izraz, poskušala vezati na dva vira plina, eden torej iz Sovjetske zveze oziroma iz Rusije in drugi z Alžira. Mi z Alžirom praktično povezave preko Italije nimamo več. In to se da, mislim, zelo natančno ugotoviti, katera vlada se je temu odrekla in zakaj. Zdaj seveda se spet razmišlja o tem, šlo se je v Katar, šlo se je ne vem kam še vse, kar je seveda lepo, prav in spodbudno, ampak preden, eno so načelni dogovori, preden pride pa potem do sporazumov s konkretnimi prodajalci in kupci plina in drugih energentov, je pa seveda še dolga pot, tako da bo treba vladi, ki bo se konstituirala
po teh volitvah seveda zelo trdo delati, da bi jeseni in po zimi Slovence ne zemljo. Kaj pa lahko to? No, samo da tako vprašam, lahko to pravzaprav je vezana na nek način na revščino. Ne gre samo za to, da hrane manjka, ampak da gre do cene gor. Ja, se vlada pravi, da je dala toliko subvencij pa bonov, da torej, velika ni skrbi. Mene skrbi pa nekaj drugega, namreč politika gospodarjenja z zemljo. In ne vem, če veste, največja vladna stranka si zelo prizadeva likvidirati zemljiški sklad, kmetijski zemljišč in gozdov. Po mojem mnenju, ravno to, kar se zdaj dogaja, in razmišljanje o samooskrbnosti, o samozadostnosti in tako naprej, govori o tem, da bi morali širiti fond zemlje, ki bi bil v javni lasti. Zdaj pač država je tisti subjekt, ki bi seveda skrbel za to, da bi zemlja bila izkoriščena in res v svoji funkciji. Dva spora sta še zmeraj zemljiškega sklada, kjer so posestva, eno na Gorenjskem, eno v Prekmurju, dobila v upravljanje precej velike površine, ki so jih pa v enem delu razdeljevali kmetom, namesto tega, da bi seveda bile potem direktne pogodbe s tistimi, ki dajo največ zagotovila, da bodo ta kmetijska zemljišča izkoriščena za to, kar pravzaprav so namenjena, torej za pridelavo hrane. Skratka, hočem reči, mislim, v politiki je treba biti načelen in dosleden, ker tudi najboljši nameni se tako, kot je to že Dante napisal, lahko končajo v peklu. In Slovenija, ki je relativno prikrajšana z najboljšimi površinami za veliko proizvodnjo, bi morala še kako skrbeti za to, da je zemlja obdelana, da je v svoji funkciji nagrajevati ta prizadevanja in seveda na nek način tudi sankcionirati takrat, kadar se to ne dogaja. Tako je tudi stanovanje. Recimo, če se opravičujem za ta preskok, veliko je očitkov, da zdaj, če bo seveda prišlo do zamenjave vlade, da bodo odseli lastnikom, tistim, ki ima več stanovanja in tako naprej. Tisto, kar jaz pravzaprav razumem, da je predlog stranke sedanje opozicije, malo v različni formi, vendar je to, da bi bilo ob tem pomanjkanju stanovanj, predvsem za mlade ljudi, potrebno obdavčiti nezasedena stanovanja. Potem so pač različne izpeljave tega, ampak kako bi rekel, eno je razprava z argumenti in o dejstvih, drugo pa je pri nas, in to je nažalost pravzaprav prevladujoče, da se razprava spremeni pravzaprav diskvalifikacijo mimo argumentov. To se pravi, namesto da bi razpravo res o tem, kaj narediti, Slovenija ima relativno vendarle bogat stanovanjski fond, ki je v enem delu neizkoriščen, kaj narediti, da bi prišel svojo funkcijo. Tako da na teh segmentih, recimo, kot sem rekel prej, zemljiška politika ali gospodarjenje s prostorom, gospodarjenje zemljo, gospodarjenje stanovanje, bi bilo potrebno v časih, ki prihajajo, omogočiti neko resno razpravo in videti, kaj pravzaprav Sloveniji kot skupnosti pomaga pravzaprav ustvariti razmere, v katerih se bomo lažje spopadli z nevarnostmi, ki nam grozijo. To so tiste stvari, na katere ima Slovenija sama vpliv, na določenih verjetno nima, tiste, ki se dogajajo v mednarodnem prostoru. Pri določenih se poskuša delati, da jih ima, ampak koliko je realna teža Slovenije v mednarodni politiki? Koliko je bila vsaj tej 30-letni zgodovini? Mislim, da je največjo težo Slovenija imela v obdobju, dokler nismo realizirali ambicije biti člani Evropske unije in NATO pakta. Bili pa dve obdobji. Prvo obdobje, ki je Sloveniji prineslo veliko ugleda, je bil način, kako se je Slovenija pravzaprav ločila ali uresničila svojo pravico do samoodločbe. Jaz sem imel takrat veliko stikov z vodilnimi politiki evropskih držav, tudi Združenih držav Amerike,
ko smo na nek način prosjačili za razumevanje in za čimprejšnje mednarodno priznanje, ki je za nas takrat pomenilo tudi varnost in nekako zagotovilo, da se vojna iz Bosne in Hercegovine in Hrvaške ne bo vrnila v Slovenijo. In recimo najbolj, ne bom omenil spet svojih prijateljev Gönca, Havla in Kovača, ampak predsednika Nemčije in Rava in Weizsäckerja in poznaj tudi Herzoga. Vsi trije so na vseh razgovorih govorili o tem, da pravzaprav občudujejo na nek način Slovenijo, pravi, nove države se praviloma rojevo v vojni. Pravi, vi ste se osamosvojili, ste prišli do svoje države praktično po poti miru. Ne, upoštevali so pač vse tista naša prizadevanja, da bi se vojna, pravzaprav ta agresija končala. In tudi seveda prizadevanja, da se ne bi selila potem v druge republike. Ne. Takrat je prav ta mirni prehod, ali če hočete prizadevanja za mir, ne, dal Sloveniji veliko težo, tudi z poskusi pravih ocen, kako zaustaviti divjanje najprej na Hrvaškem, potem pa v vojni proti Bosni in Hercegovini. Ne. In takrat je pravzaprav bilo zelo dragoceno zlasti za te zahodne politike, ne, imeti prave informacije, neko pravo analizo, kaj se dogaja, zakaj se dogaja in kako je to možno zaustaviti. Takrat so praktično vsi hodili v Ljubljano ali pa so želeli pogovore iz Ljubljane pri sebi. To mogoče bi lahko tudi dr. Rupel, ki je bil takrat zunanji minister in je veliko teh poti opravil tudi skupaj z menoj, še več, najbrž tudi brez mene. Drugo obdobje, ko je dobila Slovenija veliko težo, pa je bilo takrat, ko je bilo potrebno izpolniti pogoje za vstop oziroma za sprejem v Evropsko unijo. Ta pogajanja so bila zelo trda in Slovenija jih je izpolnila relativno hitro, prej kot druge kandidatke. Veljalo je takrat, kot so rekli, za dobro učenko oziroma za dobro kandidatko. Tisto, kar je takrat bilo pravzaprav od vseh teh novih članic najbolj pod drobnogledom Brusla, sta bili dve poglavji. To je varovanje človekovih pravic ali vladavina človekovih pravic, vključno z manjšinskimi pravicami in drugo področje vladavine prava. Zdaj, če naredimo preskok od takrat na današnji čas, pravzaprav bi ti dve poglavji po moje z težavo prenesli preizkus iz Brusla, če bi bili tako rigorozni. To ne govorim tudi o nekaterih drugih članicah Evropske unije, ne govorim o Mađarski, deloma Češki, Poljski še posebej. Ne. In so bili pa ti pogoji takrat za vse enaki. Vladavine prava se bova potem lotila, ko prideva na bolj bližne zadeve, ker je to res neko problematično področje. In pa tukaj še vprašal, tole obdobje slovenskega ugleda zaradi mirnega osamosvajanja, v to ste bili seveda globoko vpeti. Pogajanja, mi smo svojo vojno, pa svojo osamosvojitev dejansko končali s pogajanji z razmeroma malo žrtvami, sploh v primerjavi z ostalimi vojnami, ki so bile tam. In to se je bilo treba pogajati z ljudmi, ki ste jih poznali, verjetno še iz časa Jugoslavije, s katerimi ni bilo ravno enostavno se pogajati, predvidevam. Vidim, da sem predolg, bom poskušal to nakratko povedati. Ne. Takrat je neko naključje pravzaprav povečalo zanimanje recimo Evropske skupnosti za to, kar se dogaja v Sloveniji po 26. juniju. To je bil obisk Genšerja, ki je takrat vodil skupino zunanjih ministrov Evropske unije. Bil je v Beogradu in hotel je priti v Ljubljano
To mu je bilo nemogočeno, ker je takrat bil ta letalski napad, ki se ga mogoče spomnite. Po nasvetu svoje varnostne službe je ostal v Beljaku. Midva z doktorjem Rupom sta šla potem z vlakom po njega, ampak so seveda mu svetovali prihod v Slovenijo. On je takrat po pogovoru z nami že z Beljaških Toplic telefoniral svojim kolegom in sklical tisto znameniti sestanek, ki se je potem končal kasneje par dni v Budimpešti z sklepom, da Evropska unija prizna Slovenijo, ampak to je trajalo praktično celo leto. Hočem povedati, da je ta dogodek potem sprožil interes Evropske unije, da je intervenirala dvakrat v to vojno v Sloveniji z trojko, ki ni mogla priti v Slovenijo, ampak so mi hodili v Zagreb, zato, da bi prišlo do premirja. To, če zdaj se spomnim nizozemskega ministra za zunanje zadeve Van den Broeka in njegov bil tak visok človek, samo ceasefire je govoril nekaj naprej. In mi smo dvakrat pristali na pogoje, da se pravzaprav ogenj prekine. Obakrat je bilo to prekršeno, zdaj ne bi razlagal, kdo in kaj vse se je dogajalo pri tem. Meni je šlo za to, da se ta vojna konča prej kot v 30 dnevih. Razlog je bil neko vedenje, ki je bilo sicer splošno znano, da jugoslovanska armada za prehod iz mirnodobnega vojno stanja potrebuje 30 dni. Se pravi, po 30 dnevih bi se aktivirale že prave enote in ne več rekrutna vojska, kot je takrat bila v Sloveniji. Sreče je potem prišlo do tega pogajanja, ali če hočete, do mirovnih pogajanj na Brionih, s katerim je praktično bila vojna ustavljena. Torej, vojna je bila ustavljena z intervenco mednarodne skupnosti in tudi nekaj vrste garancijami, ki so bile dane. Zdaj, ta sporazum bolj ali manj poznate, ne bom o tem več govoril. Skratka, pogoji seveda niso bili enostavni. Mi smo takrat že pravzaprav določili svojo mejo na Karavankah proti Italiji, proti Mađarski. Te zahteve so bile zelo stroge in spomnim se, takrat je Van den Broek mi rekel v Zagrebu na tistem prvem sestanku, je rekel, poslušajte predsednik, vi se ne pogajate s prijateljem, vi se pogajate s sovražnikom. Je rekel, in vaš sovražnik je jugoslovanska armada in ta je močen sovražnik. Tako da je bilo potrebno nekoliko širše razmišljati o tem, kaj se dogaja in kaj se nam lahko zgodi, potem, ko so bila dana zagotovila, da od nas ne zahteva nihče več, da odpravimo vse tako imenovane osamosvojitvene sklepe, tudi tiste, ki so bili sprejeti v skupščini, se pravi zakoni, ustavna listina in tako naprej, ampak da ustavimo za 3 mesece nadaljne uveljavljanje samosvojitvenih ukrepov. To je bilo v enem delu slovenske politike takrat razumljeno kot kapitulacija. Pokazalo se je, da je to bila edina pot za mirno rešitev konflikta in zato, da je Slovenija lahko potem živela kot samostojna republika in se usmerila k uresničevanju svojih drugih ciljev. No in ti drugi cilji so tudi, da živimo v pravni državi, kar je morda zdaj nekoliko pod vprašanjem, ampak o tem bova govorila po enem odmoru, v katerem imate priložnost, da hitro razmislite 2 vprašanji, bomo vzeli iz publike, bomo še potem malo okrog za našega prvega predsednika. Ta čas imate tudi priložnost, da boste dobili zdaj še nekaj sladkega od naše hiše, to ste si zaslužili. Lahko še vzamete k temu kakšno primerno pijačo. Tamle je dr. Čeferin. Imamo njegov letnik Portovca. Mi tukaj cenimo zadeve, za katere menimo, da z leti pridobivajo, tako kot recimo prvi predsednik. Sreče, da se mlajše dr. Čeferina.